Moje ime je Džamirko, jaz sem v bistvu danes tukaj kot predstavnik Red Bull Music Akademije in nekako takemu predstavniku rečemo Mr. X. Naša naloga je danes, da pač probamo v Mariboru predstaviti par novih glasbenih stilov in pa hopefully razplesati situacijo. Ja, seveda, torej Red Bull Music Academy je nekako svetovna glasbena šola, ki se vsako leto pojavi v enem večjem mestu na svetu. Naslednji let bo v New Yorku in naša naloga je v Sloveniji, da nekako promoviramo in predstavljamo to idejo, to glasbeno idejo, ki se v bistvu vsak leto ponovi. Leto smo naredili v bistvu dva partija, en je bil v Ljubljani v soboto pred 3 dnevi, danes je pa drugi v Mariboru. Ja, v bistvu je odziv zelo dober, predvsem zaradi tega, ker smo do zdaj dostkrat naredili, to meni temu rečemo mi info session, to meni neko predavanje ali pa delavnico, kjer predstavljamo idejo te akademije in pa skušamo združiti mlade kreativce in pa glasbenike, ki jim je elektronska glasba in pa nekak DJ kultura blizu. DJ Fool, Rootsy Session, ekipa, Ljubljana, reggae, dancehall in ostalo. Kak se počutiš na Red Bull Music Academy? Super, evo, malo reprezentamo, evo, vidiš, reggae, pripeljali smo malo zarolat reggae v Maribor in tako naprej, ne. Malo predstaviti svojo selekcijo. Različnih zvrsti elektronske glasbe, nekje od zelo počasnih ambient stvari pa pol do zelo hitrih, zelo plesnih klubskih stvari. Ja, in vse je elektronsko, pa včasih tudi pojem in to je to. In kak se počutiš na Red Bull Music Academy? The best, ja, jaz sem bila na akademiji lani v Madridu, sem bila udeleženka, tako da od takrat ja, mi gre vse še malo boljše, ker tam je super. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake that healthy butt. Baby got back.